Mi smo letos otkupili 356 ton grozdja, kar je 30% več kot lani. Iz tega seveda približno stisnemo 250 tisoč litrov vina oziroma 250 tisoč. Z pridelkom smo zelo zadovoljni, izredno lepa dozorelost, zdravo grozdje, usklajenost med sladkorji, kislinami in seveda zdaj po fermentaciji tudi z alkoholi, tako da brez lažne skromnosti lahko rečemo, da je to verjetno letnik tega desetletja. Če pa ni, pa še toliko boljše.